Ko je le nekako položaj se spremenil, bi se odločili, da bi jih dali naprej, pač, da bi jezik dali naprej vnukom in tako ohranili to kulturno dobrino. To je seveda Sizifovo delo, ker to so močne psihološke ovire, ki stoje temu nasproti. Naj to ponazorim na enem primeru. Gospod Strgar je pri predstavitvi moje osebe omenil gledališko predstavo, ki sem jo delala s skupino mladincev letos, in sicer je bil to avtorski projekt, kjer smo v delavnicah izdelali oziroma zapisali, kaj se slovenskim mladincem na Koroškem danes dogaja, kaj doživljajo v zvezi s slovenskim jezikom in kaj si mislijo o celotni situaciji. Ali se sploh brigajo za politiko, ali kaj tole tare, ali ne. In tako naprej, in smo tako vzpostavili na oder eno zelo zanimivo, po moji oceni, pa tudi po oceni publike in dosti nagradnih žirij, ki so nas potem tudi nagradile, da smo s to rock pop plesno predstavo na sodoben način predstavili čisto stare teme in smo ugotovili, da pač se na Koroškem ni dosti spremenilo, da današnja mladina mogoče v nekoliko omiljeni obliki ali časovno obdobje nekoliko manjkrat na dan, na teden, na mesec, doživlja pa iste stvari kot moja generacija, kot generacija mojih staršev. To predstavo smo igrali tudi na koroških šolah. In smo potem diskutirali o tem z mladino. In tam smo doživeli pač reakcije, kot naprimer to, da je eno dekle, 16-letno, je imelo hud problem s tem, če bi nekdo, ki se usede v gostilni za mizo, slučajno k njej, ker pač drugje ni prostora pri kakšni drugi mizi, in se bi tam pogovarjal slovensko. Je rekla, to bi bilo nesramno, to bi čutila kot nesramen akt njej nasproti. Pa če tudi ne bi poznala tistih ljudi, ki so se usedli zraven in bi pač govorili drugače. Ja, zakaj smo jo vprašali, zakaj je to nesramno, kaj se ti bi zdelo tudi nesramno, če bi govorili tam angleško? Pa je rekla, ne, to me ne bi tako motilo. Ampak slovensko, ne, to bi me motilo, ker ja, zakaj bi te motilo? Motilo bi me zato, ker bi vi govorili o meni. Zdaj se sprašujem, zakaj pa bi v angleščini mogoče ne govorili o tebi. Mogoče bi tudi takrat imela problem. Tam bi bilo pa drugače. Moja interpretacija je ta. To je bilo dekle, katerih starši so govorili slovensko. In nje pa niso naučili. Takih slučajev je na Koroškem ogromno. In seveda, tisti starši, ki so znali slovensko, otroka niso naučili, kadar so govorili o stvareh, o katerih pač otrok ni smel kaj vedeti, ni slišati, govorili slovensko. To je bil njihov tajni jezik, tako rekoč. In otroci so vedeli, no zdaj pa jaz ne smem poslušati, govorijo o meni. In so dobili tako rekoč to psihološko napako, če smemo tako lepo povedati. To je globok čustven element, se mi zdi, ki mogoče razlaga to reakcijo dekleta, da pač ima proti slovenščini tak močen odpor, ker bi pač govorili o njej mogoče. In ta argument ni edini, to slišimo koroški Slovenci res velikokrat v pogovorih in smo tako rekoč že inštruirani v to, da čim se približa kakšen nemško govoreč, da zapademo v nemščino, ker jo pač seveda znamo, in tako slovenščina ni več prezentna. No, to kratek ekskurz. Rekla bi še nekaj seveda o knjigi. Pavle Kernjak, to Krščanska kulturna zveza tudi skrbi za ohranitev naše kulturne dediščine s tem, da
zalaga knjige oziroma izdaja publikacije, ki so v ožjem pa tudi širšem pomenu služijo ohranitvi naše kulturne dediščine, glasbenem, literarnem, likovnem področju. In Pavle Kernjak je skladatelj, harmonizator koroških narodnih pesmi, zelo poznan in njegove pesmi so izredno priljubljene, gotovo poznate, jih poznate tudi tukaj. Deloma so bo že ponarodela, kjer je res uspel ujeti koroško dušo. Zgovorili, seveda pa ima tudi vse, knjiga vsebuje tudi vse lepe ustvarjalne trenutke in dela Pavleta Kernjaka. Ja, v drugi republiki, če smem zdaj navezati spet na to, kar sem prej povedala, namreč s temi prijavami, z upadanjem slovenščine, v drugi republiki smo tako rekoč prišli nekako že na kant tudi in smo danes v situaciji, da moramo sploh tudi s kulturnim delom nadomeščati to, kar druge ustanove, avstrijske ustanove, zamujajo. Za konec bi povedala še podatek, ki tudi kaže na mačehovski odnos sploh dežele Koroške do koroških Slovencev in sicer seveda se to kaže tudi in predvsem na finančnem področju. Če so za nemško recimo za niz prireditev v okviru se to reče, domače jeseni, Heimat Herbst, ki prireja deželna vlada in tečejo pač prireditve po celem Koroškem, dobijo društva veliko podpore za to, da te prireditve izvedejo, seveda delajo pri tem reklamo za deželo Koroško. Je leta 2009 Koroška tem prireditvam namenila 463 tisoč evrov. Koroškim Brambovcem, to je izrazito protislovenska organizacija, je namenila 80 tisoč evrov leta 2009, Kameradschaftsbundu, to je relikt iz druge svetovne vojne in zelo nemško nacionalna protislovensko usmerjena organizacija, 44 tisoč evrov in koroškim slovenskim kulturnim organizacijam, obema krovnima organizacijama in vsem društvom skupaj 15 tisoč evrov. Tako, da se na tem že tudi pozna odnos, o katerem je govoril tudi predgovornik Rudi Vok, Koroške do Slovencev. Tudi recimo, če pogledamo na podporo glasbene šole, slovensko glasbeno šolo, se pravi dijaka slovenske glasbene šole, podpira dežela Koroška s 500 evri na leto, medtem ko dijaka nemške glasbene šole podpira s 1300 evri na leto. Tako, jaz mislim, te številke dosti povejo. Res za konec bi povedala še tudi citat Karla Markusa Gausa, ki sem ga slišala včeraj slučajno na radiju in sicer mi je bil zelo všeč, ker je menil, da izraz zaščita manjšin mu ni všeč. Zanj bi bilo bolj prav, če bi rekli in govorili o participaciji manjšine, se pravi, da če bi govorili o enakopravnosti in o participaciji na vseh družbenih področjih, na političnem, uradnem, izobraževalnem, kulturnem področju. Sama bi tudi dodala, da potrebujemo na Koroškem preprosto okolje, kjer je slovenščina funkcionalen jezik, kjer lahko govorimo in uporabljamo slovenščino na vseh področjih družbenega življenja. Naj bo jezik viden in slišen in naj bo Koroška in mora biti tudi Koroška, če želimo neko samoumevno in sproščeno rabo tudi slovenščine, naj bo Koroška zunanja slika kraja dvojezična z napisi, z uporabo na jezika na uradih, seveda v šolski izobrazbi. To je osnova in na tej osnovi lahko potem kultura gradi naprej. To
je nekje moj, moj delež in, in ta, bi rekla, želela bi si, da bi kultura lahko dopolnjevala to, te osnove, ne pa jih šele ustvarjala. Hvala lepa. Se dovoljim. Hvala lepa, tebi tudi, da so nekrat vrhovni. Prej mislim, da sem pozabil povedati, da drugi rok si kruh služi kot odvetnik. Ima svoje kupice. In Sonja, za Sonja mislim, da sem povedal, da je prevajalka, medtem ko naš zadnji govornik na panelu, čeprav smo zdaj že čas nogometne tekme, 20 minut prekoračili in smo se odvihali po daljšku. Nanti Olip je učitelj po poklicu, ki ga tudi izvaja, je pa sedaj poslovodeči podpredsednik Narodnega sveta koroških Slovencov, prihaja iz sel, legendarne vasi v Karavankah, morda najbolj slovenske vasi, še sam je tam v občinskem življenju, faktotum, pa v gospodarskem, gospodarski zadrugi, pa prepeva, če je treba, ne če je treba, ker prepeva v kulturnem življenju, imajo tudi aktivno športno društvo. Zdaj, za politične osnove kulturnega delovanja moram postarjajo kratke minute, ki bodo pravzaprav že uvod v diskusijo. Mi smo najavili javno tribuno in na vsakem publiko, ki ste tako hvaležni, trpežni, ne bomo prikrajšali za to, da vsaj nekaj vprašanj na koncu še postavljajo, prosim, Nati. Ja, lep dobro večer, tudi z moje strani. Skušal bom biti čim krajši. Najprej lep pozdrav tudi v imenu našega predsednika, dr. Valentina Incka, ki žal danes ne more biti tu pri vas. Povzel bi čisto kratko stališče k aktualnim političnim temam, začel pa bi pred tem, kar pri repliki na prejšnje govornike, če je profesor Klemenčič govoril o tem, da kritično opazovanje zadnjih 60 let dokazuje, da se kaj bistvenega ne spremeni na bolje, bi to, kar prenesel na trditev, opazujemo, ugotavljamo kritično stanje slovenske narodne skupnosti na Koroškem, ne le opazovanje, temveč stanje. Z političnega vidika bi zato nakazal te argumente in faktore, ki do tega prevedejo, so zunanji, to je negativen odnos avstrijske in koroške politike do slovenske narodne skupnosti, ki se dokazuje skozi desetletja s tem, da niso pripravljeni rešiti niti mednarodnih pogodb, niti teh obvez, ki bi morali biti že zdavnaj izpolnjene. Drugi faktor so notranje. Po 10 letih odsotnosti v manjšinski politiki na Koroškem, bil sem svoj čas prvi neposredno izvoljeni predsednik Narodnega sveta, se za 10 let umaknil in ugotovil, da je z masivno podporo in z direktivo avstrijske in koroške politike nastala tretja osrednja organizacija. Manjšina se je skrčila, organizacije pa se kar širijo od 2 na 3. Kar še kritično opazujem, da avstrijska in koroška politika, po najnovejšem tudi slovenska in ljubljanska, izključujeta edine politične faktore, ki so od narodne skupnosti neposredno izvoljeni. To je enotna lista, njeni občinski slovenski odborniki, pri zadnjih občinskih volitvah prvi slovenski župan na teh listah. Tej logiki sledi tudi, in tu prihajam na zelo aktualno temo, avstrijski državni sekretar Ostermajer, ki zdaj baranta in mešetari med slovenskimi organizacijami, med brambovskimi, ki so 40 let tolkli po narodni skupnosti, jo uničevali in išče en kompromis in en konsenz. Zdi se mi situacija prehuda, da bi o tem oddal kak komentar, ker kje je pravna osnova, vsi vemo. To je člen 7, je Ustava Republike Avstrije in so odločitve Ustavnega sodišča, 10. obletnico bomo imeli v ponedeljek 13. decembra.